tista velikost je bila, oni še vedno vztrajajo. Mislim, what the fuck? Kva pa delajo, pizda, kaj jim ni jasno, ne? In danes smo tukaj, da jim še enkaj povemo, da jim nekaj ni jasno, ne? Ker če Fox se upira eni stvari, tudi če so to neke Evropska unija, pa lalalalalala, pa ne vem kaj še vse, ne? Ej, fuck off, ne? Tak sem rekel pred ameriško ambasado, tako bom rekel danes tukaj, fuck you. Zakaj zdaj že ta tretji je protest? Zakaj tretji protest? Mislim, da je stvar zelo očitna, ne? Ker čeprav so v Sloveniji nekako obljubili zamrznitev akte, še to popolnoma nič ne spremeni dejstva, da akta obstaja in akta na globalni ravni se še vedno lahko sprejme in posledično zaradi tega tudi v Sloveniji. Tako da protesti in borba proti akti mora trajati še naprej. Kakšna je bila pa odločitev Evropskega sodišča glede akte? V bistvu se še presoja, ali je že bila odločitev dana, mislim, da ne. Prvo pač je bilo, ja, da nekako ni v skladu s človekovimi pravicami, ampak vse vemo, lobi znajo zelo vplivati tudi na sodišče in tako naprej, tako da sploh te korporacije in tako dalje, tako da ne moremo vedeti, kaj lahko pričakujemo. Ne morajo odločati o naših človekovih pravicih, tega se treba zavedati. Ljudje, mislim, da že zdaj vsi dober smo seznanjeni z aktom, vsak je verjetno že določene stvari prebral. Jaz ok, sem najbolj zaradi interneta tle, ne, valjda, itak, se vete, kdo sem, ampak tukaj ni samo internet, tukaj ni samo downloadanje ikerc, kar je treba povdarjati, ne, downloadanje muzike, filmov, ne vem česa vsega. Tukaj so stvari, zdravila, oblačila, rezervni deli za avtomobile in tako naprej. Tukaj je vpliv na delovna mesta, ki sedaj proizvajajo te zdravila in bla, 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 bla. Stvar je taka, da zaradi sprejetja akcije, kolikor bi bila pač ta zadeva sprejeta, lahko zgubi, ne samo v Sloveniji, ne samo v Evropi. Vzemimo si za primer Afriko. Jebemo Boga, ne? Kdo pa je to? Vse te ljudje nas pa ne briga. E, fuck, veš, kak nas brigajo? Ti ljudje delajo za nas. Ful so ti ljudje predstavljeni, kot da se jih muči, da delajo pod nekim kozovcem. Ma ne, pa ta folk dejansko dela z veseljem tam. Okej, ne trdim, da vsi. Ampak ogromno teh ljudi je, ki delajo z veseljem in če bo akta, bojo ti službe zgubili. Posledično zaradi tega bojo ti ljudje v še večji revščini, ko so že zdaj. Wow, že zdaj si komi kruh prvošil, ko bojo pa pol jedli. Storže.